Lache. Nee, hast du nicht. Sag jetzt nicht, ja. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on down. See me for me. Kaj je dogaja, ljudje, ki dobro jutro, dober dan! Ljubje se budu se pa Lukas. Ti si se zbudil pa Lukas, oba sta se zbudila, ne? In nista v šoli, nisi v vrteci. Ne. Zakaj ne? Hitro povejmo. Stega sem jaz plan. Bolanja, iz nosa mu teče, grlo ga buba. Ja, vsi smo malo bolani, pa vročino smo imeli, tako da zato tudi nismo toliko snemali zdaj. Malo kratko opravičilo. Evo, zdaj smo pa vredi in lahko snemamo video. Ni še pa tako vredi, tako bi moglo biti, ne? Kiki še vedno bolj brez glasa. Da pa hitro pogledamo, kaj se pa zunaj dogaja. Snegec pada, snegec gre vse posod. Hvala Bogu, da še nismo pospravili tote smrečke, kde je še malo božičnega vzdušja. To je tako fajn. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Čeprav je že konec januarja skor. Točno tak. Hej! Jel, Sančo, kaj si boje, ljudje, ki misli? Da smo nori, ne? Da smo. Še vedno? Kaj, nori? Ja. Nori na Božič. Še preko pa začnemo z vlogom, vam pa moram povedati, da to ti video je sponzoriran strani... World of Tanks. Je najbolj vrhunska igrica, ki jo lahko igraš za tanki. Pa kaj veš, da tota igrica je zastojn? Ves. Ja! Je pa vrhunska brezplačna igrica z epskimi bitkami tankov. Grafike so bolane! Lahko igraš z 550 različnimi tankami, seveda to sanja? Ne. Te si još pa mogla inštalirat. Kaj vi vidite, kakve realistične bitke so to? Zberi si ekipo, naredi svoj plan in premagaj nasprotnika. Kaj pa igrico dobiš? Greš v opis videa tule spodaj, klikneš link, zdownloadaš. Če uporabiš Kikiju link, dobiš vrednostni začetni paket. Ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kaj pa vse seboj je toti začetni vrhunski paket? Britanski tank Excelsior. Kar 250 tisoč kredita, kaj ljudje, ki vejte, kaj nara je to? Kak si lahko zapgledate vaše tanke? Dobiš kar 3 premium zastrašujoče tanke, ki jih imaš v uporabi, kar za 10 bor. Pa 7-dnevni premium račun, ljudje, ki. Če vas pa s tem nisem prepričal, te pa ne vem, kaj vam naj rečem. V gledama, link je v opisu videa, idi zdownloadaj, pa se vidimo v igrci. Pojš špila! Točno tak, pojš špila, pa se gremo strelat. Tak, pa smo zunaj. Kaj delamo? Vozimo se. Vozimo se, z Mercedesami. Kje se vozimo? Ja, na sprehod smo šli, ali samo ti nisi na sprehodi, ti si na vožnji. A ti pa mami so na sprehodi. Vidiva pa z Mercedesami, tako gleda, kao upata s takimi mašinami iti tule zale po travnki. Kao ni škoda avto. A ti se svojim audijom ne bi vozil po travnki. Kao pa mami bi se? Mami pa rabi prvo izpit, da bi o tem razmišljala. Točno tak. Kao, Liam, moraš potisnet? Liam, kao imaš tehnične težave. Tudi Mercedesi včasih počakajo, ni vse v glavi. Ni vse zlato, kao se svejti. Kaj pa ti, Liam? Glih, kaj smo nekaj gotovili. Kaj se je Liam zgodilo? Tehnične težave? Liam je skuro motorčeka v levi koli. Desna kola mu dela, leva mu pa ne dela. Je šla ena kola, ampak dobro, vred je. Ena še vedno pogaja. Ampak bolj počasi. Superca, oglejma avte, ki bomo zdaj tu pustili, pa se gremo na let tamle Darsa. Gremo na ribnik. Dve mrcini sta tamle prekirane, pa dve mrcini se tule sprehajate. Misliš, da je dost globoko zmrzeno? Glej, da je dost zmrzeno. Da mene zdrži. O, ti hudič. Prej mi je poknalo, veš? Ha? Kristjan. Pa lahko, nehaj, što To smo hotel, to smo hotel za 9. Temeli so svi, adio. O, mami je zbrala pogum, je šla še enkrat gor na led. Kako pravijo? Dvakrat ni pametno iti na led. Zakaj tebi nav poknal led pod nogami? 2 kg. 2 kg imaš?
Imaš pa kar malo več. Imaš nekaj 10, sigurno. Ne, več. Več ima? Jo, 2 plus 12, 13. Aha, 12, 13. Ok, ok, ljam. Davči je šel Ati na led. Ni pametno, iti tokokrat na led. Zdaj smo se nadrsali. Gremo dol zdaj iz leda. Krat je malo strah, veš? Zunaj je mrzlo, nas že zebe. Nadrsali smo se. Zdaj pa šivamo nazaj domov, jel? Ljam. Kaj pa zdaj prije na vrsto? Streljanje tarče z Liamovo puško. Bomo videli, kdo zmaga. Tak pa smo prišli notri v hišo. Vročo nam je ko hudičke, smo se namatrali, zdaj da smo avte kaj gor nazaj spravili, ampak vred je. Streljali bomo na tarče, ne? Streljali bomo na tarče. To tarče bom jaz streljala. Pa boš trofo? Jaz bom tak pada, boš. Ohohohoho. Pravila igre so, vsak dobi 3 metke na razpolago, pa da vidimo, kdo več tarč trofi. Tisti zmaga. Evo, zdaj pa mi naladamo tote metke notri. 3 metke vsak. 3 metke vsak, 3 metke. Čaki, da je vrej naladan. Evo, so vredi. Evo, prvi strel ima Liam. Liamček na vrsti, streljaj. Fajn nameri. Kar naladaj, naladaj novo. Drugi strel. O, mimo, še naladaj. Mimo. Še naladaj. Super, gremo. Blizu, blizu, zdaj pa gremo po metke, gremo po metke. Zdaj je na vrsti naša mami, da vidimo, če vstreli točno notri v tarčo. Ajde. Mami bo pogčemp. Mami, streljaj, pogčemp, ajde. O, mimo, naladaj. O, mimo. Ja, ja, ne, ti malo mimo gledaš. Zdaj še pa Ati. Pa, le za pravega, ko strelja. Aha. Almost. Niti enega, Ati še je bolj misel, ko mami. Ok, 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 mami zgovor, metki so zažvekani, ker sta mala dva grizla metke. To je krivo, to je bilo krivo, sigurno. To besedno, ampak grizata jih res. Z nrfiko nam ni šlo, zdaj bomo pa probali za toto plastično pištoljco. Dedi je Liamo jo kupo. Je v bistvu neka airsoft pištoljca za 2 evra na tote plastične rumene metke, ampak ni nevarna. Glih za otroke ce je, pa da vidimo, če bomo podrli tiste tarče za totimi metkami, če sploh ne se dote. Da vidimo, če bo trofo. O, blizu, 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 blizu. Naslednjo, streli. O, blizu. In še zadnji strel, da vidimo. Pak. O, nisi trofo. Mimo. Zdaj pa gre mami na vrsto. Ajde, idi na koline. Na koline. Mimo. Naladaj. Kaj te mami? Ba airsoftu hojiš, ba ne znaš trofit. Če nisem lažji, pol lita, veš da sem malo zarjavela. Streli. Vse mimo. Štolco kaj uspelo narediti. Ne. Prvi poskus s fejlan. Drugi poskus s fejlan. Ati. Tretji poskus s fejlan. O moj bog. Marko ne bo jej. Ojoj, kugle bomo pobirali. Ne. Ne. Ej. Kristjan. Marko ne bo ponosno. Ajde, Liamček, še imaš ti možnost, te še damo, ko si najmlajši. Takle, blizu. Ajde, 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 streli, streli. Naslednjo. Bravo. Še zadnjo, Liamček, da vidimo, če trofiš. Vse je trofo. Ne, Sanja, pa ne jaz. Pa ko baba hodima airsofto, nisma trofla nič z nobeno puško. Liam pa on point v nulo. Ajde, napišite v komentar, kjer je boljši strelja, kjer je prvi, drugi, tretji. Da vidimo, ne mi da mira. Enega sem trofo. Lej da mi je. Še zadnjega, še zadnjega. Uspelo mi je vse podred. Samo nikoli ne bote vedli, koliko poskusa je vzadi bilo vzaj na posnetih. Nič. Naši Liamček je zmagovalec. Ljudeki, to je bilo to za današnji vlog, upam, da ste uživali. Ja, smrečka še kar stoji in še kar en cajt bo pri nas stala. Pač, ker je lepa, ne? Pa obvezno ne mi pozabiti zdownloadati World of Tanks, link je v opisu, pa gremo špilat. In vidimo se kar v naslednjem vlogi, do takrat pa Kiki Family vas ima rad. Ajde, uživajte, čau!